Zgodovina slovenskega športa je prinesla kar nekaj mestnih obračunov v vseh športnih panogah. Najbolj je pri tem prednjačil nogomet. V prvih treh sezonah po osamosvojitvi so v prvi slovenski ligi denimo nastopali kar štirje klubi iz Ljubljane. To so bili zelo zanimivi derbi, bilo je tudi dost veliko obiskovalcev in tako naprej. In tekme so bili izredno zanimive. Na to je sledilo 15-letno zatišje brez pravega mestnega derbija, ki je ponovno na vrsto prišel, ko sta se v prvi ligi pomerila Olimpija in ambiciozni Interblok. Sicer je bil to derbi, ljubljanski derbi, ker je Interblok nasledil Faktor, vendar ta naboj derbija ni bil pravi, ker pač Interblok kot naslednik Faktorja ni imel praktično svojih gledalcev in to je bil en velik pomanjkljaj, recimo navijači Olimpije, Green Dragons so bili definitivno udeleženi na tem derbiju, mi pa svojih gledalcev nismo imeli. Ne. Danes v nogometu na najvišji ravni nimamo mestnega derbija in glede na trenutno situacijo ga še nekaj časa ne bomo imeli. Tega še naslednjih 5-10 let ne vidim, dokler se ponovno joc pečečih ne odloči, da se vrne v nogomet, vrnil se bo pa sigurno. Podobno usodo kot nogomet ta čas preživlja tudi ženski rokomet. Krim je imel v Olimpiji še pred nekaj leti dokaj resno konkurenco. Dejstvo, da te tekme so bile, kot rečeno, res zanimive, napete. Dejstvo, da so privabile tudi največje število gledalcev, kar je na zadnje končni cilj, če govorimo o vrhunskem športu. Meni osebno je res zelo, zelo žal. Jaz sem bila igralka Olimpije in tudi trenerka v Olimpiji. Mi je žal, da je pač padla tako nizko. Krimovke so tako ostale brez mestnih tekmic. To pa rezultatske posledice pušča tudi na evropskem prizorišču. Prav gotovo pač potrebuje tudi Krim močno ligo, močne tekme. Pomankanje prave konkurence v najmočnejšem slovenskem tekmovanju pa se odraža tudi na reprezentančnem nivoju. Ja, prav gotovo je to velika škoda za razvoj reprezentantk. Še večja škoda je to, da reprezentantke ne igrajo ali pa igrajo zelo obrobne vloge v rokometnem klubu Krim. V košarki pravega mestnega derbija pravzaprav sploh nikoli nismo imeli. Izjema je le sezona 2005-2006, ko sta se v finalu državnega prvenstva pomerila Union Olimpija in Slovan. Slednji je takrat zmaje precej namučil, a vseeno ni uspel priti do lovorike. Ja, bil sem tudi na tem tekmi, sicer jaz sem bil takrat v tujini, ampak sem se ravno vrnil, ko je bil rezultat izra poravnan na 2-2, ko sta moštvi zmagovali na gostujočih igriščih in se je odločilna tekma praktično igrala na Kodeljevem. Takrat je lahko rečemo padel ta rekord Kodeljevega po obisku. Dvorana je bila praktično polna do zadnjega kotička. Spomnim se, da je mogel takratni direktor Janez Rajgel odpirati vrata, da so vsi ljudje prišli noter in fenomenalno vzdušje, ampak to lahko je rečemo bolj, gre bolj za izjemo kot pa za pravilo. Danes tekem med Olimpijo in Slovanom skoraj ne gledamo več. Zmaji nastopajo v ABA ligi, Slovanovci pa v državnem prvenstvu niso uvrščeni dovolj visoko, da bi se sploh lahko uvrstili v končnico tekmovanja. Jasno pa se danja situacija finančna vpliva na vse situacije v klubih in verjamem, da se tudi Slovan sooča z določenimi financijskimi problemi in enako tudi Olimpija, ki se bori po svojih močeh, tudi Slovan in trenutno je stanje pač takšno, kot je. V košarki torej v tem trenutku ni realne osnove, da bi v prihodnosti spet lahko videli kakšen mestni derbi vsaj na nivoju prve slovenske lige. Možnost seveda obstaja, ampak v tem trenutku definitivno ne. Je pa v prihodnosti, bi mogel Slovan po vsej verjetnosti postati nekoliko močnejši, spet postati ABA ligaš, v slovenskem prvenstvu igrati vidno vlogo. V tem primeru bi po vsej verjetnosti prišlo spet do teh tekem. Morda bi se morala kluba zaradi pomankanja sredstev in posledično slabše organizacije na nekakšen način povezati in delovati v skupno dobro. Jasno, da je dobro. Da se to vzpostavi. Spravo žal, da je to recimo moralo in etiko, ki je takšno v družbi tudi prisotno v športu. Jaz mislim, da z mestnimi tekmici nikakor nismo na neki hudi bojni nogi, čeprav so
roko na srce, neke stvari so odprte. No, jaz, ki sem bil na Olimpiji, pač smo na Slovanu gledali kot to, da nam enostavno neke te res stvari mora dati. Takrat je bil pač takšno prepričanje. Vsi smo se čudili, kako je to mogoče, da nam oni kar nekaj ne dajo. Zdaj, ki sem pa na Slovanu, pač gledam pa z druge strani. Ne. Zdi se mi blazno smešno, da nekdo od nas kar nekaj hoče, brez da za karkoli kaj da. Tako da pač te stvari so sicer mogoče neurejene, ampak mislim, da bi bilo pa sovraštvo med Slovanom pa Olimpijo, pa tega pa jaz ne čutim oziroma mislim, da to ne obstaja. Medtem, ko lahko v tujini skoraj vsak konec tedna spremljamo kakšen mestni obračun, pa v Sloveniji v tem pogledu vlada pravo mrtvilo. Trenutni položaj ne nakazuje izboljšanja stanja v bližnji prihodnosti, a upanje vedno umira zadnje.